Rekla mama, žal mi je, pismo naj pojasni vse, zakaj odšla sem brez pozdrava kar tako. Nočem scene s tabo in očetom, pobegnila sem z novim fantom, on tako drugačen je zelo. Strastno sva zaljubljena, ljubim ga iz na srca, nobene vloge ne igra denar. Všeč so mi njegovi pirsingi, tatuji in radiatorčki, z Ahmetom svari z dober par. A ni samo strast, mama, usedi se, to je drama, naj povem ti, mama, sem noseča. Ahmet se že veseli, otrok veliko si želi, zdaj vem, to je tudi moja sreča. V gozdu imava avtodom, ki ga deliva še z nekom, imava tudi drva za zimo. Zadaj je še mali vrt, Ahmet pa ima načrt, kako najboljši svet zgradimo. Drugače kot vidva z očetom, Ahmet govori dekletom, marihuana je totalno neškodljiva, gojiva jo v glavnem zase, rada z njo potuje vase, v meni se veliko tega skriva. Deliva jo s prijatelji, če koga glava zaboli, Ahmet reče, aspirin je drek. Kadite travo, to je zdravo, midva pa v zamenjavo dobiva krasen kokain in krek. Vesela sem zato, ker znanost lahko uspešno zdravi virus HIV. Sreča spolzka je kot ulje, Ahmetu je dosti bolje, gotovo bo še dolgo živ. Ne skrbi mama, 15 let imam, sama za se poskrbeti znam. Mogoče kdaj pride vada, vnuke ti pokaževa, lep pozdrav tvoja hči Pika. Draga mama, tole pismo je le hec, vse kar sem naštela, nič ni res. Hotela sem pokazati ti, da dosti hujših je stvari, kot so ocene v mojem spričevalu v predalu. Zgoraj sem pri sošolki, jutri pišem dve kontrolke in enega popravnega. Rada te imam, pa prosim pokliči, ko bo varno doma. Pa pa.